Milan sem ponovno na sledi resnice. Danes bomo prisluhnili reportaži izpred enega izmed mariborskih stanovanjskih blokov. Vemo, ko zapade sneg, ko je tukaj zima, največji problem predstavlja čiščenje. No, javne površine seveda očistijo podjetja, ki imajo za to koncesijo. Pri stanovanjskih blokih pa je seveda potrebno drugače. Tam pač se morajo stanovalci znajti sami, kot se vedo in znajo. No, naj povem, da je reportaža nastaja v soboto dopoldne. Zdaj sneg še naletava in preverili bomo, kako so torej pripravljeni v tem stanovanjskem bloku, v katerem hišnika pač slučajno osebno poznam. Ja, dober dan, Petrovič hišnik, tabor S23. Ja, torej vidim, da ste že dobro pripravljeni, tu so lopate že naložene, vidim 2, 4, 10 lopat oziroma 200 ti posebni za let, ne? Ja, točno, lepo ste prešteli, te dve za led sta najbolj pomembni, to vi morate se zavejati, ker z plastično lopato ne moreš vsega tega dol dobiti, kot prvo, kot drugo, se pa pol tota, ko je oblečeno s plehom, tota plastika se uniči, pol pa se plastika zlama, pol pa ne vsi vemo, koliko stanejo lopate, pa treba zopet nažbirati, tako da to je izredno pomembno, ne? Tako da ja, lepo ste videli, 10 lopat pa 2 ta ledolomilca. In solidarnost je na vrhuncu, vidim. Solidarnost je na vrhuncu, zdaj 7 nas je, zdaj še jaz za ostale lopate, grem jaz kar pozvoniti tu na... Ja, kje boš pozvonil Petrovič? A zdaj tikala se bomo. Seveda, ne. Čuj, Milan, zdaj grem tu na domofon, bom kar pozvonil pri Benko, prva zgora, ko je. Teba, počakaj, Petrovič, bom jaz skočil najprej do Benkovih v stanovanje. Marija, odpri, nekdo ti zvoni, kaj si gluha? Ja, čakaj, če imam mokro glavo! Stisni domofon, se daj suhe glave za to! Ja, Benko! Dobar dan, gospod Marija, Petrovič hišnik tu, čujte, dajte Silvo ta moža dol poslat, ker pucamo tu, mislim, sneg kidamo. Ja, seveda, takoj! Silvek, hišnik Petrovič je bil pucat, idi! Kaj? Ja, sneg ide kidat! No, da grem kidat nikom, kaj si mu rekla? Ja, da prideš, če pa vsi grejo. Zakaj si mu rekla, da pridem? Zakaj si mu rekla, da pridem? Če pa vsi kidajo. Ne, kidajo vsi, vedno nas istih 10 kida, ne grem letos, da me križ pol 3 dni, f***a, ne grem nikam. Nikam ne grem. Reči, da... Kaj si mu rekla? Ja, da prideš. Ne, znajdi se, ne grem nikamor, imamo najmanjši auto. Najme jaz pucu za 4 ure tu. Pa tak še sneži, koliko kam zdaj pucoš, eh? Ja, pa veš, koliko je snega napadlo, Silvek, moramo pomagat. Pa kaj je napadlo, čez 3 dni bo 15-20 stopin, ne, se zabavaj. Res? Pa 10 bo, no, tak se bo stopilo. Najem zdaj hodil, ker me kriz zabava, sama veš. Pa kaj si mu rekla, da prijem reči, da ne morem? Petrovič, kaj se tam še? Ja, čakamo, Silvota. Ne more. Ja, kak ne more, čišče, ne obvezno. Ja, dobro, bom povedla. Silvek, obvezno je. Kdo je obvezen? Pa kaj si mu rekla, reči, da sem bolan? Petrovič, kaj ste tam še? Bolan je. Ja, kaj pa mu je? Nahod ma. Pa rečte mu, tu imamo šrob z oli, 2-3 bo rukno, pa je zdrav takoj. Ja, dobro. Silvek, Petrovič je rekel, 2-3 šnopse ga ušrukno, pa ti več ne bo nič. Pa dobro, se nič znahom. Pa kaj, mu, kaj si mu rekla? Da prideš. Ne morem, ker sem zlaman. Zlaman sem, reče, sem poškodovan. Ne grem nikam, ne grem iti pucat. Ne grem dol pucat, letos. Ne grem. Hala, Petrovič, kaj ste tam? Ja, kaj zdaj Silvotom? Zlaman je ne more. Ja, kaj je zlaman? Križ ma zlomljen. Pa kaj govoriš, budalo, kak je križ? Se križa ne moreš biti zlamanega. Ja, mislim, ne, vrat ma zlomljen. Pa kaj si ble, pa kaj si ble, spusti gum, pa kaj si blesava? Čujte, gospa Marija, kaj v gipsu je? Ja, celi, ko mumija. I kak ma na WC gre? Ja, ni, luleka, ma vod napelanega. Ubil te bom, ko prijem nazaj gor. Kaj se oblačiš? Ja, dol grem, ker si me tak potlačila v drek. Kaj smo rega, sem doma? Petrovič, kaj ste tam še? Ja, dobro, zdaj če noče, pač noče. Ne se pride, boljše mu je, taki mehki gips ma. Tako torej, dragi dame in gospodje, kot vidite, zadeve se ne spreminjajo z leta v leto, ne, važno pa je, da se nihče ne poškoduje pri celi stvari. Do naslednjič ne pozabite, resnica ni plenica, pa vendar marsikomu smrdi.